по-скоро лебди. Ja, kar fiksno si drišče, ne, usmerjeno. Se to zdaj tvoje rakice vidijo, pa je to to. Ej, kaj pa... Pa ne cukata, ne, ker ne veš, kakšen je si drišče. Obe roke gora, ne. Pa mora nadzirat. Kukača, to je kukač. Ne pozabiti za sabo, premikati skosa, ne? Zmer ga možeš pred sabo meta, ne? Urinaš naprej, ne? Ok. Jep, ja. Aj, tle je važan, da imaš to spodno pred to. Zmeri gledaj, da je samo orovanje, a ne, čim više. Samo orovanje, čim više. Je pa mislila stanovanjski blok. Cel blok. Lahko daš kar na vrhu, da te namota, ne? Za, zade. Nav dobro, ne, da takole okrog leze, vidiš? Ja, dobro. Ni treba šraubiti. Le, izključno zato, da je vrv označen. O! Pa piči. Ta pa more biti, seveda. Pa počivajo. Tako je, kaj moramo narediti za naše ključe, ker ono gotno, ali reza v veliko. Mislim, da rema to bila. Kar bolj nazaj se naslonta, ne hoditi dol, rit ne bo v višini nog. Rit v višini nog. Ti se kar usedil.
pasi puščeno, se vsest v pas, kar ne bo na noge še počakajo, kar še se spusti, noge še, kar še, ne še z nogam dol, kar še se vsedi, kar da bi se nastal vse. Rit v višini nog. Kar še, tako zdaj pa lepo, zdaj pa v tem položaju hodi, ali? Ne, ne, še, rit ne gre še niži dol. Tako, kar sproščeno, kar zaupati. Noge bolj narazen, rit v višini nog. Tle je nadzorni. Tle pa vsi predelajo. Kar gor. Kar gor. Sebe. Naprej. Evo, stripti sred stene. To je pa tako, če pozabiš. Pa vrže, na, v veter to. Filipček, moraš počasi. Ajde, zdaj pa boš pak udar. Nega piksa, borka duš. Ter udar, udar, udar. Super!